Skupaj z Tino Ternjak, ki ste tudi pripravljena na dva svetovna rekorda, organizirava ta dogodek, torej 5-dnevno kolesarjenje, noč in dan na kolesu z Rdeče noske. Zbiramo sredstva za Rdeče noske, gre za društvo, ki pomaga trpečim in bolnim z svojimi obiski, klavni zdravniki se imenujejo in hodijo po celi Sloveniji okrog po različnih bolnišnicah in po ostalih zavodih in ustanovah, ki pomagajo vsem trpečim in pa bolnim. Za tiste, ki večino prostega časa radi preživijo doma v udobnih naslonjačih, kako je danes tukaj že tretji dan sedeti na tem pogojno udobnem sedežu? Če bom rekel, da je super, se bom zlagal. Je rahlo neudobno, ampak se še da zdržati. Malenkost je kakšna bolečina, ki je prisotna tam zadaj, ampak bomo prestali. Ni tako hudo, kot bi si človek mislil najprej, da je. Je pa sigurno doma v fotelju bolj udobno, in pa bolj sigurno, kot pa tukaj. Kako priljubljen je ta šport v Sloveniji? Ja, v bistvu kolesarjenje na splošno postaja pri nas vedno bolj priljubljeno. Ne? Zdaj cycling, ta šport je pri nas že v bistvu kakih 10 let ziher. Ne? In vedno več ljudi ga pozna, vedno več ljudi ga uporablja za svoj trening. V zimskem času je še posebej dobrodošla, ne sploh zdaj, ko so mrzli dnevi. Poleti pa se podate na prava kolesa v naravo ali prisegate tudi na to notranjo različico? Ja, v bistvu tudi v poletnem času jaz počnem v bistvu oboje, ker sem inštruktor skupinske vadbe te, tako da v bistvu del treningov opravim še vedno za svojimi vadečimi znotraj, ne, na tistih, ki pač hodijo, drugače pa tudi ven, ja, da je malo spremembe. Kaj bi bil vaš glavni argument nekoga prepričati, zakaj se naj loti tega športa, te rekreacije? V bistvu je vse kontrolirano, ne? Tako da sploh za nekoga mogoče, ki je bolj, ni tako dobro fizično pripravljen ali pa recimo se rehabilitira po kakih poškodbi, recimo koleno, hrbet ali pa za srčne bolnike ali pa za starejše, ne? Je ful primerno, ker res lahko si kontroliraš od srčnega utripa, s tem intenzivnost samega treninga, nastavitve primerne na kolesu, ne? In na tak način res lahko varno vadiš pod vodstvom inštruktorja, seveda. Ne? Kakšne so v bistvu bile vaše priprave? Gre za svetovni rekord v najdaljšem maratonu na statičnem kolesu, torej gre za statično kolesarjenje. Priprave potekajo od meseca junija naprej, v različnih sklopih jih delam. Zdaj se pa vedno bolj stopnjuje ta kolesarski del, v mestu od fitness in pa ostala vadba je bila prisotna za eno splošno pripravljenost, zdaj pa zmeraj bolj kolesarski del. Tako da v mesecu maju, v okviru športne pomladi, bom potem v tisti top formi, bom rekel, ki jo potrebujem za sam rekord. Trenutni rekord drži Italijan Patrizio Siroli z 224 urami, 24 minutami in 24 sekundami. Zdaj, moj plan je njega prekoračiti za cirka 16 ur, torej grem na polnih 10 dni neto časa na kolesu, 240 ur. Sam dogodek bo potem skoraj 11 dni dolg, zaradi tega, ker se pač dovoljene pauze, ki jih imam, ne štejejo v ta čas noter na kolesu. Kakšna so sicer še ostala pravila, morda zanimivejša, koliko je teh pauz, na kaj morate paziti? Zdaj, pravila so bolj kot ne enostavna, gre zato, da moram prekolesariti najmanj 20 km v eni uri. Na vsako polno uro kolesarjenja imam pa 5 minut dovoljene pauze, ki jih lahko združujem in pa poljubno prenašam. Torej, če 4 ure vrtim pedala v eno, imam potem 20 minut pauze, če 5 minut porabim, gre 15 naprej. Preden pride kdo na idejo, da bi posnemal Alešev poskus podiranja rekorda, tako hitro napredovati tudi ne gre verjetno, kako dolgo bi dejali, da mora nekdo trenirati za tak velik podvig. Za tak velik podvig, ko Aleš, ja, to so potrebna, ne vem, vseeno leta tega, da si nek športnik, pa potem še dodatne priprave, kako leto ziher, ne? Bolj intenzivne, ne? Ob pogoju, da imaš že neko osnovo, ne? Zdaj, da se vsaj neka minimalna osnova kondicije zgradi, pa tak rabiš kar nekaj časa. Ne? Tudi sami boste podirali nekaj rekordov, za kakšne rekorde v bistvu gre? Ja, sama bom se lotila podiranja dveh rekordov in sicer največje število prevoženih kilometrov v 12 urah in znotraj tega v 1 uri. Tako da še zanimivo. Koliko je trenutni rekord, ki ga nameravate podreti? Za 12 ur znaša 324 km
za 1 uro pa 27 km in pol. Kje se pojavijo prve bolečine? Kje na telesu ali kdaj? Na telesu je sigurno je zadnica tista, ki pride prva. Drugače zdaj ugotavljam, mišice glede na fizično pripravljenost funkcionirajo dobro, ni nobenih težav, ni videti še niti tistih prvih znakov utrujenosti. Prvi dan mogoče mala, ampak potem se mišica privadi in pa gre normalno naprej. Tako da zadnica je največji problem pri tem vsem. Slišali smo, da ste imeli pred časom težave s kolenom. Kako je s to poškodbo? Ta poškodba, kot smo tudi s tem testom zdaj že ugotovili, je bila bolj kot ne posledica enega vnetja, ki pa prišla zaradi prepiha, ki smo ga imeli takrat v tisti dvorani. In potem za vnetjem je pač koleno omagalo počasi in sem imel takrat rahle težave. Zdaj tega zaenkrat ni, pa sem že prekoračil tisti čas, ki sem ga takrat imel namen preživeti na kolesu. Kaj pa počnete med tem, ko kolesarite? Tukaj vidimo, imate tudi računalnik, telefon pri roki, tako odrezani, povsem odrezani od sveta niste? Ne, hvala Bogu. To bi bilo malo težko, če bi bil povsem odrezan od sveta. Ne? Zdaj računalnik imam zraven, tako da več čas lahko kaj objavljam. Sem v stiku z mojimi domačimi, ki so trenutno na smučanju daleč stran. Kak film pogledamo, glasba, vse možno se da zraven narediti. Ne? Tudi kaj prečitati, tako da je fajno. V bistvu jaz se dobro počutim tukaj. Prehranjevanje poteka kako v tistih pauzah ali morda tudi na kolesu? Prehranjevanje poteka tudi na kolesu. Zdaj nekaj naredim v pauzah, ampak glavnina se bo pa upravljala kasneje med rekordom vse na kolesu. To spada nekak zraven, se da tudi narediti. Tako da bomo naredili to tak, kot se spodobi, na kolesu. Spati pa na kolesu ne morete, zmorete. Zmorem že, samo potem mi rekord pade, tako da rajše ne bi tega poskušal. Za spanje imam za enkrat po taktiki, ki je nastavljena, predvidena približno 1 uro na dan. Kvečemo pa tam nekje manj, ne? Od 30 do 40 minut aktivnega spanca računamo dnevno. A ste si naročili kakšno posebno animacijo, da vas morda v trenutkih utrujenosti pred rami iz tega? Naročil nisem, sem pa dosti razmišljal o tem. Ne, v bistvu pridejo prijatelji okrog, tisti, ki z mano vadijo, tudi sicer, kjer vodim kakšne ure na statičnih kolesih, tako da ti me pridejo spodbujati in je to čisto dovolj dobra animacija. Bi si pa želel seveda še kako drugo, ampak vsega tudi človek ne more imeti naenkrat, ne.